V tem primeru imamo podobno situacijo, kot smo imeli v prejšnjem videu, in za rešitev bomo uporabili naslednjo formulo, a ne? A na 3 minus b na 3, to je enako a minus b, in potem a na kvadrat plus ab plus b na kvadrat. Se pravi, takole obliko, razčlenjeno obliko moramo dobiti v tej naši rešitvi. Dajmo si najprej pogledati te dva člena in hitro lahko opazimo, a ne, da lahko izpostavimo 5. Se pravi, če izpostavimo 5, bomo dobili 8x na 3 minus y na 3. In tudi tukaj, a ne, vidimo, da 8 je ravno 2 na 3, a ne. To je 8. Lahko zapišemo takole, a ne. Imamo 2x na 3 in imamo potem minus y na 3, ne. In zdaj, če hočemo izračunati po formuli, katere dva elementa imamo, a ne, imamo naš a in b. In a v našem primeru je tole. Tole je naš a, se pravi 2x. B je pa samo tole, a ne, brez trojke, se pravi y. A je 2x, b je y. In zdaj, če znamo tole formulo, lahko zapišemo razčlenjeno tole, a ne. 5-ko smo že izpostavili, zato gremo zdaj zapisati tole, a ne. Imamo najprej a minus b, a je 2x minus b je pa y. Potem pa drug oklepaj. Imamo a na kvadrat, imamo 2x na kvadrat, se pravi, to je 4x na kvadrat, plus ab, se pravi 2x krat y. Imamo plus 2xy in na koncu še b na kvadrat, a ne, to je pa naš y na kvadrat in dobili smo našo rešitev. Če bi hoteli narediti preizkus, a ne, bi mogli najprej poračunati tole, kar je v oklepaju, znotraj oklepaja, in potem še vsak člen, a ne, ki bi ga dobili, bi mogli še množiti s 5. In na koncu bi naš rezultat mogel biti v taki obliki. Pa dajmo to narediti. Najprej imamo, se pravi, 5, ko bom prepisal, se pravi, tole je preizkus, a ne. Dajmo narediti preizkus, če smo pravilno razčlenili. Pa imamo 2x krat 4x na kvadrat. To je 6x na 3. Ne 6, 8, pardon, joj. 8x na 3. Potem imamo plus 2x krat 2xy. To je 4x na kvadrat y. In na koncu imamo še plus 2xy na kvadrat. Zdaj pa vse z minus y. Torej imamo minus 4x kvadrat y. Potem imamo minus 2xy kvadrat in na koncu še minus y na 3. Zaklepaj. In zdaj se klele ene par stvari odšteje, a ne. Recimo tole pa tole, pa tole pa tole. In dobimo 5, 8x na 3 minus y na 3. In če tole zdaj še zmnožimo, dobimo 40x na 3 minus 5y na 3, a ne. Kar je pa isto, kar smo imeli na začetku. Se pravi, naš rezultat tole, a ne, razčlenjen je pravilen.